Energijo boste lahko potrdili tudi tako, ko bo šaljem energijo. Zaslonu, izginila slika, ko bo konec. Jaz bom 5 minut še vedno na tej številki. Pošiljam energijo. Za ljubav, za avto, za nekretnine. Za ljubezen, za avto, za nepremičnine. Zovite svi. Pokličite svi. Zadnja energija. Pošiljanje energiji. Letim prema vama, šaljem vam energiju. Letim proti vam, pošiljam vam energiju. Ko nije uspeo da me dobije, zovite sad. A ko je uspeo, isto. Kdo nije uspeo in me še ni poklical, naj pokliče sedaj. Kdo je uspeo, prav tako. Zadnja prilika za energiju. Zadnja priložnost za energijo. Stvaram energetsko polje, šaljem kroz ekran. Ustvarjam energetsko polje in ga pošiljam skozi ekran. Kroz telefonske linije.